prijatelji. Ko sem bila mlada, ne, bom rekla, ko sem bila mlajša, sem poslušala rock glasbo in tisti, ki so imeli radi folkloro, so se mi zdeli tako stari. No, zdaj se mi je pa zgodilo, da prihajam na folkloristične koncerte, na nastope, da imam doma folklorista in ugotavljam, da moraš imeti za folkloro res izjemno kondicijo in da folklora še zdaleč ni za stare. In zato sploh ne razumem naslova tega današnjega večera, Ples treh prtleh. Ker to, kar sem sama uspela videti, vam povem, da bo po odru frčalo. Pa če ne od folkloristk in folkloristov, bo frčalo od dobre energije, od veselja do življenja in od radosti, ki jo vsi nosijo v sebi. Najprej pa hvala trem predsednikom skupin, Ivu, Andreju, Tomažu, da so svojimi plesavkami krstili oder. In zato predlagam, da se nocojšnja predstava začne. Thank you.
Če niste opazili. Ja, lepo je biti mlad in poskočen, ampak zase zdaj pravijo, da so to norost udomačili ter postali uglajeni in elegantni. No, meni se zdijo še vedno poskočni, ampak primorska šagra, ki so ga zaplesali, je ples, ki smo ga videli. Ta ples so plesali na sejmih, veselicah in povsod tam, kjer so se zbirali ljudje dobre volje. Značilno za ta ples je, da se začne s petjem, ki plesalce povabi, da se zberejo, si izberejo vsak svojega plesalca oziroma plesalko in že plešejo plese, značilne za Primorsko z Istro in Trstom. V plesu so uživali, so živahni in med njimi so švigali in švigajo lepi zapeljivi pogledi. No, folklorna skupina COF ima ne samo izjemne plesalke in plesalce, temveč tudi svojo izjemno glasbeno skupino, ki smo tudi slišali, glasbena sekcija, sami to pravi muzikantje, brez katerih ni dobre zabave po nastopu, slišali pa smo njihovo alpsko godbo, kot se imenujejo. Videli pa smo torej tudi folklorno skupino COF, to je veteranska, prva veteranska skupina v Sloveniji, stara je že več kot 40 let, imajo veliko izkušenj s folkloro, zato ker plešajo večina med njimi že od študentskih let. No, zdaj sicer pravijo sami zase, da mečkeno manj na poskok kot nekoč, vendar so optimistični, polni veselja in radosti pri ohranjanju slovenskega ljudskega izročila. Videli smo rezijanske plese in opazili, da se pri teh plesih rezijani med plesom nikoli ne držijo med seboj, da menjavajo svoje skodiščna mesta in naj bi se ne menili drug za drugega, ampak se popolnoma posvetili plesu, čeprav jaz sem jih zdaj zelo podrobno opazovala in so bili kar naklonjeni eden drugemu in prav je tako. No, zdaj pa nadaljujmo z občutkom, s prleškimi plesi drugega konca Slovenije. Prihaja veteranska folklorna skupina Bela krizantema iz Maribora. Prav tako od skupina, kjer se stkejo veselje, navdušenje nad ohranjanjem tradicije ter ohranjanje kondicije ter vitalnosti. Kot mlajši plesalci so plesali vse jugoslovanske plese, no zadnjih 20 let, odkar se resneje srečujejo in delujejo, pa odkrivajo lepote plesov slovenskih pokrajin. Prleški plesi, ki jih bomo videli zdaj, se plešajo z občutkom. Kot bi se pomirjujoče ravnice in razgibani griči prlekije zlivali v plesni korak in zbujali občutek domačnosti in sproščenosti.
Lese, ki jih bomo videli, izvajajo oziroma izvirajo iz okolice Svetega Tomaža v občini Ormož. Je pa v njih tudi čutiti vpliv sosednjih pokrajin, tako v glasbi kot v kostumih. No, potem bomo slišali glasbeno točko veteranske folklorne skupine Bela krizantema ter znova občudovali veteransko folklorno skupino Tine Rožanc s koroškimi plesi izpod Djune. Ti so podobni gorenskim plesom, vendar so mehkejši, bolj umirjeni, izvajanje je bolj zibajoče, včasih pa tudi s hitrimi udarci ob tla. Na Koroškem je ohcet po Tastarem trajala kar 2 do 3 dni in ko se je zjutraj zdrnilo, so šli svatje iz hiše in na prostem zapeli jutranico kot pozdrav novemu dnevu. No, ta del potovanja po Sloveniji bomo zaključili z glasbeno točko veteranske skupine Tine Rožanc. Pa vas povabim na oder.
pesmi ali pa skladbice, ampak je pa lepo na delu. Pa se slišali najprej Avsenikovo, potem pa še eno tako, ki se je v 50-ih letih vrtela tudi po slovenskem ljubljanskem radiju. Pa spet. Takrat, ko so imeli
kmečke veselice ali pa lička, pa to, so pač tudi kaj zašpilali pod tisem. Vse tudi folklorni plesi so v glavnem nastali na tak način. Ampak ja sem te malo karikiral, kako je to izgledalo, ko se pač tisti in vaški muzikanti igrali. Jaz sem iz njih izrastel samo, mislim, da se zdaj pač malo drugačen, ker sem bil stak. To je pa klarnet mugl. Nam pa dobro jutro, Bože.
obravnavati našo čudovito Slovenijo. S klubom optimističnih folkloristov, COF, kot si pravijo, se bomo zapeljali v vas v severovzhodnem delu Slovenije v Razkrižje. Svoje ime je dobila, ker leži na poti, ki povezuje tri pokrajine, dve slovenski in eno hrvaško. No, zgodovinski vpliv avstro-ogrske monarhije se odraža tudi v teh plesih, ta je bil namreč pod Mađarsko in zato zanimivo prepletanje alpskega in panonskega sveta s tamburico in violino. No, Bela krizantema pa nam bo v nadaljevanju predstavila Bergl tanc. To je poseben ples, nekakšna parodija na plese starcev. Pravijo, pri plesih starcev si izmenjujemo samo še informacije o tem, koga kaj boli, informacije o umetnih kolkih in kolenih ter srčnih spodbujevalcih, vendar pa se vedno najde pravo zdravilo. To sta dobra volja in poseben eliksir mladosti, skrit v prisrčnicah. Ne, tam notri nimajo alkohola, ampak poseben napoj, po katerem se ti, kot pravijo, zasvetijo oči, korak je bolj poskočen in na usta se zariše nacmeh, besede pa kar privrejo iz plesavcev. In sicer ne plečeš več, ker si star, ampak postaneš star, ko nehaš plecati. Thank you.
še enkrat objame, pa tle pa ustreli hoba. Ta da ušika, ta la la le ja, ta da ušika, ta la la la, ta da ušika, ta la la le ja, ta da ušika, ta la la la.
hvala seveda vsem ostalim podpornikom in organizatorjem, ki vsako leto podpirate to, da se lahko družimo. Hvala pa tudi vam, spoštovani prijatelji, gostje, za velikodušne prispevke. Verjetno ne bi imeli nič proti, če tudi ob izhodu greste mi tiste škatlice. To je vse za nocoj. Naj nam ta večer še dolgo ostane v prijetnem spominu. Hvala lepa in... Hvala. Najlepša hvala, upam, da se vidi, šta je možnika, bomo tole ponovili, ne? Pa naslednje leto na temo odrošenke, tako na kakšnem večjem, ker vidim, da zanimanje še. Hvala ti še enkrat.